lobiranje naše države, nas, sedanje vlade, zadržati koridorje in zagotoviti evropskim normativom primerno javno železniško infrastrukturo. Izredno pomemben geopolitični prostor z velika naše teritorije izhaja dejstvo, da je naše območje pomembno križišče dveh glavnih projektnih koridorjev na poti med Avstrijo, Češko, Slovaško, Mačarsko in našo Luko Koper. Ostalih luk, ki so tu in nas lahko tangirajo, ne bom omenil, ker so pač tukaj v Kopru. Obstoječa enotirna proga med Divačo in Koprom, kot je že povedal tudi državni sekretar, je bila zgrajena od Prešnice do Kopra v letu 1968 in ne ustreza sodobnim normativom in zahtevam, ki pred nas predstavlja zahteve sodobne logistike in seveda sodobnega transporta, tako z vidika kapacitete kot tehničnih parametrov in je zato ta del eno od ožjih grl. Republika Slovenija je v okviru nacionalnega programa JŽI že 26. leta predvidela tri faze povečanja kapacitet železniških prog Divača Koper. To je prva faza modernizacija SVTK naprav, to se pravi signalno-varnostnih in telekomunikacijskih naprav, rekonstrukcijo obstoječe proge, o tem se bo danes imel večji podarek, in pa gradnjo nove proge. Preko naše teritorije, kot sem že rekel, poteka peti koridor, katerega sestavni del je tudi proga Divača-Koper. Ta koridor poteka od Budimpešte oziroma od Barcelone do Budimpešte in dalje do Lvova. Enotirna cestna proga Divača-Koper leži na tem petem koridorju in predstavlja enega izmed desetih prioritetnih železniških koridorjev v Evropski uniji. Številko ima šesti, to je to šesti projekt TNT-ja. In s tem so opredeljena tudi bodoči razvoj transportne infrastrukture v Evropi. Nadalje uvedba daljinskega in avtomatskega vodenega prometa in pa izvedbo prvega dela gradbene ureditve tovorne postaje Koper, ter zmanjšanje operativnih in vzdrževalnih, s tem pa zmanjšanje operativnih in vzdrževalnih stroškov. Lahko rečem, da je ta faza pravzaprav v zaključni fazi in smo že v drugi fazi tega projekta. To je konkretno današnja tema, modernizacija obstoječe železniške proge na tem odseku Divača-Koper. Druga faza, ki ima pa tri, bi rekel, etape. Etapo A, B in C. Kot cilj je povečati propustno moč proge na 82 vlakov na dan in pa povečati prevozno moč proge tam do preko 14 milijonov ton. To so tiste nazivne količine, ki so zadane. Danes je nazivna količina propustna moč 8 milijonov ton.